Leta 1954 so ga odpustili iz Universal Studia, saj se dvema studijskima producentoma zdelo, da ima preveliko Adamovo jabolko. Njegov učitelj je menil, da je brezupen in ne bo nikoli uspel kot violinist ali skladatelj. Njegovim staršem je rekel, da je preneumen, da bi lahko postal skladatelj. Petkrat je bankrotiral, svetovali so mu, naj se ne poda v proizvodnjo avtomobilov. Bila je brez denarja, depresivna, ločena in mati samohranilka. 12 knjižnih založb je zavrnilo njeno knjigo Harry Potter. Njegov učitelj mu je rekel, da je počasen in mentalno zaostal. Ni govoril do svojega 4. leta in bral do svojega 7. Zavrnjeni od večjih snemalnih studijev z besedami: "Ni nam všeč, kako zvenijo." Ter zvok kitare ni več in. Odpustili so ga iz časopisne hiše, ker ni imel dovolj domišljije in nobenih originalnih idej. Njegova zaročenka je umrla, 2-krat je bankrotiral, imel živčni zlom ter večkrat izgubil na volitvah. V svojem življenju je prodal samo eno sliko. Včasih je moral stradati, da je lahko končal svoje delo. Odpuščen iz srednješolske košarkarske ekipe. Zgrešil je več kot 9000 košev, zgubil več kot 300 tekem in zapravil več kot 26 odločilnih košev. Če nisi nikoli padel, nisi nikoli zares živel. Sprejmi riziko. Živi življenje.